Zakaj je razstava Kozmos v mestni galeriji Ljubljana v tem času? Živimo v posebnem času. O nastanku vesolja vemo bistveno več, kot smo vedeli v preteklih 20 letih. Naprimer, samo v februarju mesecu je bilo odkritih 715 novih planetov v naši galaktični soseščini. Prišlo je do eksperimentalnih dokazov o obstoju posebnih gravitacijskih valov po velikem poku, prav tako do Higgsovega bozona, tako imenovanega božjega delca, s katerim naj bi prišli do končne teorije, tako željene teorije o ustroju vesolja. Glede na to, da v slovenskem prostoru obstaja vrsto umetnikov, ki so jih pretegnile to vrstne okupacije, tako z makro ali z mikrokosmosom, smo se odločili, da povabimo k sodelovanju ključne predstavnike iz slovenskega umetniškega prostora, ki najmanj že 20 let delujejo na tem področju. Razstava je praktično koncipirana in situ, večina del je pripravljenih posebej za ta projekt, nekaj pa je seveda že narejenih starejših del. Morda omenim, da so v vseh obdobjih so umetnike navdihovale te vsebine, kozmične, kozmološke, astrološke. Naj se dotaknem samo 20. stoletja, začenši seveda z rusko avantgardo, s futuristi, simbolisti, seveda do današnjih postutopičnih smeri, naprimer postgravitacijske umetnosti Dragana Živadinova, pri čemer se ne seveda dotaknem tudi slovenskega konstruktivističnega prostora, ki je deloval v tržaškem krogu. Pojasnim nekaj besed o posameznih projektih. Glede na to, da sem v sobi Marka Peljhana, v sobi projekta, ki ga je zasnoval s Karstenom Nikolajem, gre za projekt Polar iz leta 2010 na Japonskem Yamaguchiju je bil predstavljen. Upozorim naj na to, da je za projekt Polar je Marko Peljhan že prejel nagrado Zlate Nike, gre za zelo priznanega seveda umetnika, ki deluje na področju umetnosti, tehnologije in znanosti. Seveda je tudi praktično se vsi umetniki osredotočajo na preplet umetnosti in znanosti na tem projektu. Konkretno v projektu Polar se umetnik se reflektira na Tarkovskega, kultni film iz leta 1971 po istoimenskem romanu Stanislava Lema. Gre za planet Polar, kjer obstaja ocean, v katerem se reflektirajo človeške želje. Morda ste gledali film
To je bil remake filma s Clooneyjem v glavni vlogi, kjer se je potem seveda vizualizirala njegova žena v sami raketni konstrukciji. Skratka, kaj je bistveno pri tem projektu? Gre za to, da je hotel umetnik reprezentirati, uloviti vsa tista naša nezaznavna valovanja, pri tem gre seveda za elektromagnetna valovanja, recimo gre za svetlobna sevanja, gre za ionizirajoča sevanja, alfa, beta in gamma radiacije in še za kakšne manjše kvantne delce. Vse to je speljal na ta način v treh fazah, da je namestil senzorje in sicer v obliki meglične komore, v obliki serije Geigerjevih števcev in dva radijska sprejemnika sta tudi v tej fazi prezentirana oziroma vključena v projekt. Poleg imamo nanizane granitne kocke, ki so gradniki oziroma nosilci teh valovanj. Vse to upravlja inteligentni robot. Skratka, preko zvok je generiran preko 7 zvočnikov in sicer po sistemu otoakustike, kar pomeni, da je seveda, da ga ne moremo locirati v samem prostoru. Kajti, umetnik nam namesti dva identična prostora, od katerega je en zaprt, drugi odprt za obiskovalce in v tem prostoru seveda mi lahko dojemamo svetlobno in zvočno vsa ta nam v naravi nezaznavna nihanja oziroma valovanja, bodi si kozmična ali seveda zemeljska. Vadima Fiškina je nastal leta 2003. S tem projektom se je ukvarjal eno leto in sicer je namestil 12 kamer po zemeljski obli na različnih mestih in predvajal in snemal sončni zahod. Kamere se je tako vsake pol ure preselila na drugo lokacijo. Tako imamo zdaj prezentiran sončni zahod, tik preden seveda sonce zaide, kar pomeni, da je želel sonce na nek način zamrzniti in ustaviti. Fiškin deluje v tradiciji postkonceptualne umetnosti, je mojster svetlobe, absolutno so ga vendarle ves čas pritegovale naravoslovne znanosti, zato je tudi ta projekt namenil ruskemu heliobiologu Čiževskemu. Čiževski je sodil, da so vsi naravni procesi na Zemlji, kot tudi družbene razmere, so odvisne od dejavnosti Sonca. Vendarle pa Fiškin noče biti samo mojster,
poet svetlobe. Naj upozorim na njegov drug projekt, ki ga je pred leti realiziral, recimo na Dunaju je realiziral projekt Svetilnik, kjer je uskladil svoj srčni utrip s svetlobo. Tako da je kupola Dunajske secesije se osvetljevala in ugašala v skladu z njegovim srčnim utripom. Marka Pogačnika je umetnost življenje samo. Marko Pogačnik, vsi ga verjetno poznate kot člana skupine UFO, je bil posebej zadovoljen, da je lahko sodeloval na naši razstavi, še zlasti, ko sem omenila, da gre tudi za obravnavo tematike, ki je vezana na zemeljsko vesolje. In v tem kontekstu je pripravil serijo inštalacijo z risbami, v kateri je na sredini kozmogram, ki funkcionira tudi v astronomskem kontekstu črne luknje. Izdelala ga je Marika Pogačnik. Morda povem to. Marko Pogačnik je kot član skupine UFO leta 70 nazadnje razstavljal v Ljubljani. Kot član skupine UFO oziroma v naši mestni galeriji. Na otvoritev so ohojevci prišli peš iz kanjona reke Zarice pri Kranju do našega prostora v mestni galeriji, kjer so imeli razstavo. Tako s tem namenom, da bi sakralni prostor narave povezali s profanim galerijskim prostorom. V tem kontekstu deluje Marko Pogačnik že leta zdravi zemljo. Ne zato, da bi bilo z njo kaj narobe, vendar jo hoče otujiti posegom samega človeka. Njegova čarovniška risba je variacija črte, tako kot je življenje variacija genskega zapisa. No, kaj je bistveno za projekt Sistematika? Dragana Živadinova, Mihe Turšiča in Dunje Zupančič. Leta 1995 je bila v Ljubljani premiera, ki
ki jo je režiral seveda Dragan Živadinov na temo Šekspira. Sodeloval je 14 igralcev in že takrat so se dogovorili, da bo vsaka ponovitev 10 let kasneje. In sicer je konec projekta tega 50-letnega načrta predviden za leto 2045, kar pomeni, da bodo tedaj že skoraj verjetno že vsi igralci preminuli. Zato smo se dogovorili, da teden dni pred otvoritvijo pride ekipa igralcev, kjer jim se jim bo vzelo genske zapise, DNA. In sicer se je jemalo njihove lase z lastnimi vršički vred, nohte in sline. In vse to smo seveda in vse to je bilo shranjeno in bo sestavn del projekta. Skratka, to so znaki, ki bomo tedaj, ko bo eden izmed teh umetnikov umrl, predstavljen bodi si na razstavi, bodi si leta 45, bodo poslani v vesolje s 14 sateliti. Pri tem projektu seveda zdaj je sodelovala kot igralka iz prve premiere Mateja Rebolj in Marko Mlačnik. Zanimivo je to, da se nekaj igralcev sploh ni hotelo udeležiti tega projekta. Še zlasti tedaj, če so nekako bliže in soočeni s smrtjo. Posneli smo seveda potem ta dva igralca in hkrati predvajali, v zadnji sobi je video, prve igralke, ki je preminula. To je bila Milena Grm. Kaj se bo zgodilo tudi v prihodnosti? Glas igralke bo nadomeščen z melodijo in tukaj seveda v tej sobi že lahko vidite tekst Milene Grn je bil nadomeščen z melodijo in tekst igralcev bo nadomeščen z ritmom. Gre za postgravitacijsko umetnost, ki je definirana kot umetnost, ki nastaja v pogojih gravitacije nula. S tem se lahko referiramo morda na 20. stoletje, kjer so bile že dane metodološke osnove, tako pri Maleviču, pri kozmični arhitekturi, ruske avantgarde, seveda do konceptualistov oziroma konstruktivistov. Živadinov in ta ekipa sodi, da je bila vsa naša zgodovina tisočletja dalje, da je bila ustvarjena umetnost v pogojih gravitacije ena. 20. stoletje je že nakazovalo, da bo prihodna umetnost 21. stoletja gravitirala oziroma bazirala in se razvijala v pogojih gravitacije nič. Umetniki so bili že v zvezdnem mestu, kjer so se urili in pripravljali v teh novih pogojih, ki jih bodo vsakih 10 let do končne predstave tudi realizirali. We'll be right back.
Dejan Knez je to, kar je Srečko Kosovel na področju literature oziroma samega konstruktivističnega gibanja. Dejan Knez je transmisijski umetnik, seveda snovalec vseh gibanj, ki so se porajala v 80-ih letih, interdisciplinarno usmerjen, pa naj gre za slikarstvo, naj gre za glasbo ali za druge tehnologije. Zakaj smo ga dali na razstavo? Zakaj? Ker je zato, ker je vendarle ne po slikarski plati, ampak tudi po glasbeni plati snovalec, ne samo Laibacha, temveč sporedno je nastajalo, je nastal tudi projekt oziroma skupina 300 tisoč veka. Skupina, ki ima že v naslovu, pove, da gre za enoto svetlobne hitrosti. 300 tisoč kilometrov na sekundo je seveda enota za svetlobno hitrost. Leta 2007 mislim, da je izdal četrti album na temo pač galaktične elektronske glasbe, to je naslov je Titan, in tudi vse ostale skladbe so seveda formulirane na absolutno posnemanje kozmičnih zvokov. Doepner je absolutno eden najbolj obetavnih umetnikov srednjih let, ki deluje na področju tehnološko usmerjene umetnosti. Študiral je v Nemčiji, danes živi v Ljubljani in deluje seveda v okviru, kjer ima atelje, v okviru cirkulacije in seveda drugih tudi ustanov v tovarni Rok. Ko sem se pogovarjala za razstavo, smo najprej načrtovali, da bi postavili njegove robotke. On je zaslovel s svojimi roboti. Z ozirom na to, da smo vendarle nekaj sredstev participirali za te nove projekte, se je odločil, da bo pripravil instalacijo, ki funkcionira. Tematsko je zelo podobna Peljhanovi inštalaciji, ampak v širšem vsebinskem smislu. Zakaj? Stefan je želel ujeti elektromagnetna valovanja, ki jih je na kakšen način v zvočno repliko vizualiziral oziroma da v slušni obliki predstavil. Ob fluorescenčnih svetilkah je postavil antene, ki so bi kot sprejemniki oddajali elektromagnetna valovanja. Vse to je prenesel v zvočno obliko in nam predstavil seveda zelo efektno inštalacijo, ker svetloba utripa in temu ustrezno se poraja tudi zvok, nekaj podobnega, kot se dogaja recimo pri supernovah. Predstavil nam je torej grom in strelo v najbolj prezentni obliki. Thank you.
Marko Košnik velja za pionirja na področju intermedijske dejavnosti. Je režiser, skladatelj elektronske glasbe, ustvarja, seveda se ukvarja s performansom in tako naprej. Marko Košnik je pripravil projekt Strunski sonorostat. Gre za 28 metrov dolgo žico, struno, ki smo jo montirali oziroma speljali iz galerijskih prostorov do sosedne strehe. Kaj je bistveno pri temu, zakaj ta struna? Košnik sodi in tudi seveda se naslanja na keplerijanske ideje in na pitagorejske ideje, izhajajoč iz tega, da je vse podrejeno, tako vesolje, kot seveda sama naša prezenca na osnovi enega tona. Pitagora, na primer, je proučval struno, ko jo je razdelil na pol, smo dobili oktavo. Ko jo je razdelil na skrajšal, na dve tretjine, smo dobili kvarto. Ko smo jo na dve četrtine skrajšali, smo dobili kvinto. No, na ta način je dal tudi Pitagora, je dal osnove glasbenemu ustvarjanju, ko smo prišli do, seveda, do intervalov. In v tem kontekstu je tudi sam Košnik želel predstaviti ta svoj projekt, ki se tudi v idejah gibanja planetov manifestira pri tretjem Keplerjevem zakonu.